Ja, veš, kaj bi jaz rekel, da je dobra zgodba? Da so farmacevtske podjetja oziroma naredila ta virus in se bo aktiviral prek 5G omrežja v nas. To je mnogo boljša zgodba. Ne? In jaz imam tukaj, spet poudarjam to svojo zaskrbljenost, da mislim, da je to Edward Wilson rekel, da pravi problem človeštva je, da imamo čustva iz paleolitika, srednjeveške institucije in božjo tehnologijo. In jaz se tukaj vedno malo bolj osredotočam na sisteme, pa na tehnologijo, pa manj na ljudi, ker ljudje so zelo nepredvidljivi. In glede tehnologije pa mislim, da je predvidljiva. In predvidljiva je v tem smislu, da družbena omrežja, algoritmi, motivacija podjetij iz Silicijeve doline je pozornost naša in je engagement in so kliki. In tukaj izrabljajo naša čustva iz paleolitika, da nam servirajo stvari, ki so bolj zanimive. Ne? In poznam mnogo zgodb, ki so analizirali algoritem na Facebooku. Recimo, če si mamica, ki se zanima za pripravo nekih domačih kašic za svojega otroka in najdeš neko skupino na Facebooku, ti bo Facebook predlagal skupine proti cepivom. Ne? Ker algoritem se je enostavno naučil, da ti pašeš, oziroma je zelo velika verjetnost, da te bo zanimala tudi tisti del. Ne? In jaz mislim, da tukaj algoritmi so narejeni na način, da v nas budijo te ekstremistične poglede. Ne? In tukaj jaz mislim, da je bilo porast nekih verovanj v teorije zarote v zadnjih letih, sploh z družbenimi omrežji in YouTubeom. Saj, ne vem, podatkov je velika, ne, ampak tukaj lahko pogledava čisto enostavne, koliko ljudi konzumira take vsebine. Flat Earth, Anti-Vax, 5G, zdaj ta nova teorija zarote, QAnon, ne vem, če poznaš. Tako da to me zanima malo tvoja analiza in pogled tega. Lahko je tudi spet pozitiven, da boš malo utežil mojo skrbljenost. Ja, to je sigurno problem, no? Ampak se mi zdi, da se zavedajo, no, te firme iz Silicijeve doline tega, no, in pač se išče rešitve in jasno pa ni lahko, no. Zdaj, pri teh teorijah zarote, ne, če tako rečemo, ki jih je bilo skozi zgodovino še bistveno več, ne, kot jih je zdaj, in tudi ko se je pojavil tisk, se največ knjig v bistvu tiskali bolj z tega področja, ne, pa tudi že prej v srednjeveških knjižnicah so odkrili, da je ogromno takih knjig, ki mogoče niso bile tako na glavnih policah, ampak brale pa so vse. Ne. Tako da to je nekaj, kar je del človeštva in je včasih povezano s tem, da tudi če si ti frajer, ne, če nekaj takega poveš drugim, pa deliš, ne, pa s tem svoj status nekako dvigneš, vsaj navidezno, ne. In ne vem, če je to čisto pač tako res, ampak se mi zdi, da marsikdaj se te zgodbe delijo med ljudmi, ki nekako se drugače ne znajo vklopiti v družbo, no, oziroma dokazati, in jim je to nek način, kako nekako svoj status dvigniti na nek drugačen način. Ne? Tako, jaz pa nekaj vem več kot vi. Ne? In, kot večina, mogoče. Kot večina, ja. Jaz sem pa se zbudil. Ja. Točno to. In to je pomembno se zavedati to, ko poskušaš te
te mite ali pa teorije zarote razbiti, ne, ali pa preprečiti, da bi se širili. Ne. Ker ni toliko point vsebini, ki je včasih res absurdna, ne. Ampak vsem tem, kar pride zraven. Ne. To je kada neka razumsko soočenje raznih idej pa konceptov dejansko deluje, se morajo ljudje predtem že o marsičem strinjati. Ne. Okvir mora biti zelo jasen in da lahko pač sploh pravila igre in ljudje jih morajo prevzeti in nekako se z njimi tudi intimno strinjati, da to sploh deluje. Ne. Isto je v politiki, ne, recimo, da pač neka demokratična politika deluje, mora biti marsikaj vnaprej jasno in da recimo, če izgubiš volitve, da pač si izgubil. Ne, mislim, to je tako absurdno, ne, ampak določene... Sorry, ker sem te prekinil. Sej. Ampak določene okviri morajo biti privzeti in neka spoštljiva komunikacija, da se poslušamo, da si izmenjujemo argumente, da poskušamo te razne ideološke vplive, ki jih imamo vsi, ne, se to je pač del naše končne biologije, ne, da pač čustveno odreagiramo na ene ideje bolj, drugi pač na druge. Ne. In jasno se moramo pač tega zavedati in znanost je mogoče lahko tako najbolj preprosto opisamo kot nek sistem, ki je našel način, kako te ideje soočati in jih vrednotiti na način, ki poskuša odmisliti to, kdo idejo izraža. Ne. In to ni lahko. Ne. Sploh, ko imaš tudi v znanosti, imaš kar veliko hierarhijo, ne. Tistih, ki so že marsikaj odkrili, ne, imajo nek ugled in začetnikov. Ampak v principu ne bi bilo tako, da so pač, ko pride do izmenjave argumentov, vsi enaki. Ne. To je ideja znanosti. Da se posebej vsi trudijo, da gledajo samo argumente, samo ideje, samo dokaze, ko nekaj vrednotijo. Ne. In tukaj ima pač znanost trenutno velike probleme, tudi pri nas, ne, ker poskuša zaradi množičnosti, ne, znanstvenikov to nekako zaiti in poskušati iskati neke bližnjice, ki se pa ponavadi ne končajo dobro, ne, zato ker je to nek temelj same znanosti in tukaj ne moreš delati bližnjic. Če rečeš, da pač nekdo, ki ima že neko serijo idej ali pa ki je objavil, mislim, to je zdaj popularno v nekih prestižnih revijah, potem je pač kar vse, kar da on od sebe, že dobro. Ne? Nekako po defaultu, ne? Tako, če to računalniško prispodobo vzamemo. Ne, mislim, to je pač konec znanosti, če to prevzameš. Ne? Ti moraš pač poskrbeti vsakič znova, v smislu, da tehnologija napreduje, da družba je drugačna, ne? In nekaj, kar je delovalo v 17. stoletju ali pa v času razsvetljenstva, ne? Ko so pač komunicirali ljudje z različnih družbenih slojev med seboj v te pisanski republiki, ne? Ko se je znanost rojevala ali pa tudi različnih religij, ne, par desetletij prej so bili po Evropi še hude verske vojne, ne. Potem so pa ljudje bili sposobni komunicirati spoštljivo drug z drugim in najti nek, kakor se je pač dalo, ne, nek kompromis v tem, katera ideja drži in katera ne. In zato je bil potreben kar velik trud in to je nekaj, kar moramo zdaj tudi ponavljati, ne, v teh novih razmerah. Kako zdaj najti to isto bistvo znanosti, ne, ki je bilo na nek način tudi
nekako vzorec za to, kako se je demokratična družba razvila. Tako kot je v znanosti, vsakdo, ki je postal del te pisanske republike, bil tretiran enakopravno oziroma enakovredno. Odmislil se je vse neke partikularne lastnosti in važno je bilo samo, kaj on trdi, vsaj v načelu, vsaj v praksi je to zmeraj težko izvesti. Isto je v demokratični družbi, smo vsi enakovredni, ko gremo na volitve. Vsak glas enako šteje, recimo, ali pa pred zakonom smo vsi enaki, načeloma. To je pač nek princip. Ja, to je princip, ki bi moral veljati, ki izhaja iz te ideje. In to je nekaj, na kar je treba opozarjati ves čas in se vračati potem v premislek. Neka filozofija v bistvu, tako kot vedo, si jaz poenostavljeno rečem, da je to veda, ki išče neke probleme v družbi in jih potem poskuša na novo premisliti. Recimo, ponavadi je to, se uporabljajo kakšne besede, ki se jih drži samo še, ki se jih držijo samo še emocije, pa nimajo nekega več jasnega pomena. Recimo, vsi hočejo biti demokratični, ampak kaj zdaj to dejansko pomeni? Mislim, tako pač kot primer, ali pa tudi vsi hočejo biti znanstveni, ampak kaj zdaj to dejansko pomeni? In to je tam, kjer pride filozofija zraven, detektira take pojme in poskuša potem najti v nekih novih okoliščinah spet nek jasen pomen. Pojme poskuša naostriti. Oster pojem je tisti, kjer je jasno, kaj spada pod njegovo krilje in kaj ne. Da je uporaben za misliti.